Misliš, že pa še polno vrana? Ne, po mojem, je po vrano. Ja? Misliš, da gramo? Se boji, ne, kako je skočil. Tam se vidi. Horror van. Mateo. Problema sem ga. Hagyd oda, Nem, ami elkezdjük. Amit kell, le. Ni tega tista vrana, ne? Le, kako jo zagramo. Šapa, ne? Se snimam, veš? Evo jo, in jo je. Čausno. To je eno dat s šapo. Ajde, ide kako se uspije. Ne vem, ali bo to tamarno, ali sem pa zdreku pa ne rešil. Ne vem, kar mahne, da ne more, ne. Zlamano malo. Aha, ne, ga hodi. Sem ti pobrala. Neka malo Ven je hranica. pobral, ja. Ven je pobral medved, to besedno. Ne vem, da se ovo finamo koja. Zdaj se je čisto umaknil, ne? Se je čisto stran. Ne, zdaj ga na naših medvedih. Ne, zdaj ga naših, kako je zdaj rekla, če se bo premaknil, ker se ne more, zdaj da ima novo nekaj. Se ga snima, ker se ne more.